skrivnosti gozda na poti na Meranovo. Obnova osnovne šole v Makolah. Pobarvani zabojniki za smeti za lepše mesto. Ptujčani uspešni v kickboksu. Lepo pozdravljeni. Teden gozdov od 27. maja do 2. junija letos poteka pod geslom Gozdovi za vse. Strokovnjaki želijo poudariti pomen gozdov in pokazati, kako ti s svojimi številnimi vlogami vplivajo na naše življenje. Mariborski gozdari so pripravili terenski ogled gozda na Meranovem pri Limbušu, kjer so predstavili svoje naloge, ob tem pa opozorili, kako težko je včasih usklajevati množico interesov s stroko. Skupino gozdarjev in udeleženci se takole odpravimo do prve točke vodenega ogleda. Ustavimo se na mesto, kjer je predvideno obsežnejše krčenje gozda. Cirka en hektar pa 15 arov je predvideno, da bi se skrčilo zaradi osnovanja sadovnjaka oziroma vinograda. Ob tem izvemo, da gozdove največ krčijo prav v kmetijske namene. Kar je po svoje razumljivo, se je ogromna površina Slovenije zarastla zaradi opuščanja rabe kmetijskih površin in te zdaj očitno primanjkujejo. Letni poseg dreves v Sloveniji se tako povečuje, kljub temu podatki kažejo, da razpoložljive količine lesa še ne izkoriščamo dovolj. Gozd se je zredil, se je postaral, žal pa ostane tisti slab občutek, da ves ta les, ki ga dobimo iz tega gozda, ne znamo uporabiti doma in ga tudi oplemenititi. Da pa gozd ni le les, temveč igra tudi pomembno vlogo pri preskrbi in čiščenju vode, izvemo na naslednji točki. Kajti vemo, da danes je problem pitne vode zelo velik in gozdovi so ravno ti, ki zadržujejo veliko vode in v gozdovih je tudi največ, bi rekli, teh izvirov, s katerih mi vodo pridobivamo. Tale dan, ki so ga danes pripravili gozdarje, je za mene čudovit. Zvečer se bom vračala z polno energijo gozda. Odprli so mi marsikatero tudi nov pogled na čuvanje, ohranjanje gozdnih površin in tudi na gospodarjanje z njimi. V Sloveniji imamo nekaj manj kot 100 učnih poti z gozdno tematiko. Gre za okoli do 5 km dolge označene opremljene poti, namenjene prav poljudnemu širjenju znanja o gozdovih. V Makolah bodo v prihodnjih tednih začeli energetsko obnovo tamkajšnje osnovne šole. Med počitnicami bodo namreč uredili toplotno izolacijo podstrešja in sanirali streho, prihodnje leto pa prenovili še fasado in uredili kotlovnico na lesno biomaso. Danes je župan tudi podpisal pogodbe z izvajalci. Za zidovi 137 let stare makolske šole v letošnjem šolskem letu znanje pridobiva 159 učencev. Pred 4 leti so dobili novo telovadnico, končno pa bodo dočakali tudi energetsko obnovo šole. Predvsem v podstrešnih učilnicah so razmere nevzdržne. Poleti je zelo vroče, tu notre pa moramo zračiti. Vroče nam je tudi, ko je po zimi, ko imamo radiatore. Pa so dolgo prižgani. Centralno ogrevanje je namreč staro več kot 40 let in uravnavanje temperature ni možno. Ponekod je zato otrokom vroče, drugod pa jih zebe. Zelo slaba so tudi okna v mansardi. Ob večjem vetru se odprejo in je moral hišnik zaradi varnosti tudi z žeblji zabiti vsa okna. Na šoli so energetske obnove zelo veseli. Vse je dobrodošlo, čakamo pa jedilnico. Čakamo in čakamo. Jedilnico in kuhinjo. Na šoli jedilnice sploh ni. Otroci nosijo malico v razredek, zajtrke in kosila, jejo na hodniku pred kuhinjo. S tem je seznanjen tudi makolski župan, ki pa pravi, da je zaradi gospodarskih razmer v državi težko napovedati, kdaj bi lahko uredili tudi jedilnico. Mi smo dejansko imeli te projekte za obnovo šole na ene že prej, ampak nismo prišli do sredstva. Naša šola je bila obnovljena na zadnje 1969, brez izolacije, seveda zelo staro korjavo, energetsko potratna. Celotna naložba znaša 330 tisoč evrov, od tega je večina evropskih nepovratnih sredstev. Osnovnošolci 4 mariborskih šol so tudi letos barvali zabojnike za smeti. V sodelovanju z Rotary klubom Maribor Park so barvne umetnine ponudili na dražbi in zbrali 3200 evrov. Denar bo namenjen za izobraževanje socialno šibkejših otrok. Med osnovnošolci, ki so z barvanjem polepšali turobne zabojnike, sta bila tudi Klara in Tim. Jaz sem enkrat narisala eno sliko in so pač bili
učiteljici in pač drugim všeč tile ptičke, ko smo jih narisala in smo jih potem še narisali pač na kason. Meni so všeč zdaj, mislim, pa še fajn je bilo barvati. Jaz ne drevo narisal, tam na tistem kasonu, ko je pol tam. Pa je bilo fajn barvati. Mori smo delali to, ja. Na hodniku. Pa tudi zjutraj. Na mariborski Snagi so otroke založili z barvami, potrebnim materialom in seveda zabojniki. Otroci z zamišljanjem duhovitih motivov niso imeli težav. Smo se odločili, da tudi sodelujemo v eni taki ekološki akciji, da otroke malo osvestimo o tem o ločevanju odpadkov in da pač so te kesoni sedaj dosti bolj privlačni. Na Snagi so se projekte lotili že drugič. K sodelovanju so tokrat povabili osnovne šole Ludvika Pliberška, Tabor 1, Leona Štuklja in Gustava Šiliha. To je bil mogoče tudi naš moto skozi ta projekt, da naredimo te črne, turobne zabojnike nekako prijaznejše, bolj privlačne, torej tako okolju kot posameznikom. V sodelovanju z Rotary klubom Maribor Park so 20 zabojnikov ponudili na dražbi in zbrali 3200 evrov, ki jih bodo šole porabile za vključevanje socialno šibkejših otrok v izobraževanje. Na vrata dobrih ljudi pa trka tudi štiričlanska družina Mlinar iz Loč pri Polčanah. Več kot 3 leta se že bojujejo z boleznjo svojega 6-letnega sina Aleksa. Zdaj pa bi mu radi omogočili 2-tedensko bivanje in zdravljenje na Debelem rtiču. Aleks je pri 3 letih dobesedno čez noč zbolel. Po dolgi diagnostiki pa so ugotovili, da gre za vnetje možganov. Skupaj s humanitarnim društvom Sova zdaj pozivajo k zbiranju starega papirja, ki ga lahko ljudje oddajo na Radanski cesti 31 na sedežu društva. Aleksova bolezen je namreč precejšen finančni zalogaj, ki ga družina s samo enim zaposlenim ne zmore več. V prvi vrsti za njegovo zdravljenje na Debelem rtiču, 14-dnevno rehabilitacijo. Potem smo pač nekako zvedli še za ta stari papir, pač za lajšanje vsakodnevnih težav, da mu pomagamo čim bolj, da ga čim bolj spravimo v vsakdanje življenje. Naš bistvo keson bo pred našim objektom oziroma na naslovu našega društva stal 1 mesec, od tega petka, se pravi od 31.5. pa do konca 6. meseca. Bi pa seveda vse ljudi povabil, ki želijo pomagati pri akciji, da se odzovejo, da prinesejo star papir. Nekdani direktor propadle tovarne Merinka Vinko Merc bo moral za zapahe. Nekdanje nadzornike je nagovoril k zlorabi položaja in leta 2002 z njimi podpisal sporazumno odpoved, s čimer so mu omogočili izplačilo več kot 121 tisoč evrov odpravnine. 3 nadzorniki so krivdo priznali in dobili le pogojno kazen. Merc pa je bil obsojen na 1 leto in 3 mesece zapora. Vrniti bo moral tudi neupravičeno izplačano odpravnino. V odzivu na poročilo iz Bruslja je predsednica vlade Alenka Bratušek dejala, da je vesela, da smo dokazali, da zmoremo brez pomoči. Poudarila je, da to še zdaleč ne pomeni, da lahko zdaj počivamo, ampak se pravo delo šele začenja. Več o tem pa v nadaljevanju. Evropska komisija je v Bruslju ocenila napredek naše države pri reševanju krize. Postopka proti Sloveniji zaradi velikega makroekonomskega neravnotežja za zdaj ne bo. Slovenija je od Bruslja dobila 2 dodatni leti za uskladitev javnih financ. Evropska komisija je Sloveniji dala skupno 9 priporočil. Organizacija za gospodarsko sodelovanje in razvoj v danes objavljeni gospodarski napovedi Sloveniji letos napoveduje 2,3-odstotni upad bruto domačega proizvoda. Za prihodnje leto pričakuje 0,1-odstotno gospodarsko rast. Brezposelnost naj bi letos dosegla 10,2%, prihodnje leto pa še za 0,1% več. Pri OECD-ju poudarjajo, da je prestrukturiranje slovenskih bank ključno za povrnitev zaupanja in ohranitev dostopa do mednarodnih trgov, ter da je treba nadaljevati fiskalno konsolidacijo. Nekdanja direktorica kliničnega centra v Ljubljani Darinka Miklavčič in sedanji direktor Simon Vrhunec sta ravnala korupcijsko, ko sta sklepala avtorske pogodbe za operacije otrok na srcu. Komisija za preprečevanje korupcije je namreč ugotovila, da sta oba direktorja med letoma 2007 in 2011 izraelskemu kirurgu Davidu Mišalju v nasprotju z zakonodajo z avtorskimi pogodbami omogočila izplačilo več kot 1,2 milijona evrov. Ob tem sta tudi
tudi odgovorna, da klinični center še danes nima usposobljenih lastnih kirurgov za operacije prirojenih srčnih napak. Vladni predstavniki so z največjo lastnico Peka, slovensko odškodninsko družbo, opravili delovni pogovor o usodi tržiškega podjetja. Potem, ko je hrvaška družba Osimpex umaknila ponudbo za nakup, se je danes oglasil še neki mehiški kupec, vendar se pogovori z njim še niso začeli. Usoda podjetja in zaposlenih je čedalje bolj negotova. Računi so blokirani, družbi so odklopili telefone, dela imajo le še za nekaj dni. V Tržiču je zaposlenih 370 delavcev, na območju nekdanje Jugoslavije pa približno 900. Po besedah ministra za gospodarstvo sta podjetju preostale le še stečaj in prisilna poravnava. Pred 110 leti so v Mariborskem zgodovinskem društvu zasnovali temelje današnje univerzitetne knjižnice. Prva leta je bila knjižnica namenjena le članom društva, danes je domoznanska in arhivska knjižnica, predvsem pa prostor namenjen študentom in študiju. Že včeraj so pripravili osrednjo slovesnost z razstavo preobrazbe UKM in anekdotami na zunanjih stebrih. Sprehodili pa so se tudi do vseh nekdanjih lokacij knjižnice. 110 let in 8 lokacij, med njimi tudi Mariborski grad in stavba na Prešernovi. Ta zgodovina prostorov Univerzitetne knjižnice Maribor je tudi zgodovina nenehnih iskanj pravnega statusa knjižnice. Današnje domovanje knjižnice, namensko zgrajena stavba, je od leta 1988 njena 8. lokacija. Za njo je zaslužen nekdanji ravnatelj, zdaj že pokojni dr. Bruno Hartman. Je pa bil ta čas tudi en najbolj burnih, ker smo se takrat selili v novo stavbo, urejali prosti pristop in predvsem informatizirali zbirke, izposojo in tako naprej. V vseh teh 110 letih so se spreminjala tudi poimenovanja knjižnice. Od knjižnice zgodovinskega društva prek študijske in današnje univerzitetne knjižnice. Knjižni fond je narastel do 1 milijona. V prvem letu delovanja je to bilo 312 izvodov, potem leta 1918 3500, leta 1941 tik pred okupacijo je bilo 44 tisoč izvodov gradiva. Sredi 90-ih so ravnateljsko krmilo knjižnice prevzele ženske. Želim združiti poslanstvo visokošolske knjižnice, osrednje univerzitetne knjižnice in seveda univerze. Brez knjižnice, kolegov, knjig, čitalnice ne bi mogla živeti. Tako da ta prekinitev ob upokojitvi je bila samo delna. To pomeni, da ne prihajam v knjižnico ob 7 zjutraj, ne obhajam zvečer kot nekoč, ampak ob drugem času. Ravnateljica Zdenka Petermanec pa se že ozira po novi lokaciji izven mesta za hrambo arhivskega gradiva. Na odprtem prvenstvu Infonda, mednarodnem teniškem turnirju, ki poteka na igriščih Mariborskega železničarja, danes na to vstopajo tri slovenske igralke. Eva Zagorac je 6-2 in 6-3 izgubila proti peti nosilki, Poljakini Pavli Kanja. Maša Zec Peškirič se meri z Romunko Andrejevo, Nastja Kolar pa z Avstralko Hadžičevo. V drugi krog se je uvrstila Polona Hercog, ki je včeraj 6-2 in 6-2 premagala Avstralko Rajičičevo. Prva nosilka turnirja je dokazala, da se vrača v nekdanjo formo in da se na Mariborskem turnirju resno spogleduje z zmago. Osnovni cilj je povratek enkrat na ta nivo, ki sem ga že imela. Kot sem rekla, za mano je le nekaj tekem, tako da jaz mislim, da je kar nekaj turnirjev potrebnih, da se jaz vrnem v tisto staro formo. Če bi bila zmaga, bi bil to vsekakor plus, ampak jaz grem tekmo po tekmo in treba se bo boriti, pa pač probati premagati naslednjo nasprotnico najprej. V Slovenski kickboks zvezi so pripravili državno prvenstvo, sestavljeno iz treh turnirjev. Pomerilo se je čez 200 tekmovalcev iz 24 slovenskih klubov. V bojih na točke so bili najuspešnejši Ptujčani, tesno so jim sledili tekmovalci iz Zagorja. Oba kluba sta zbrala po 11 prvih mest, s tem, da so bili Ptujčani boljši za 2 drugi in 1 tretje mesto. Poslastica finalnega turnirja, ki so ga izpeljali na Ptuju, je bila finalna borba kategorije do 74 kg, v kateri sta se udarila dva izmed najbolj perspektivnih kickboksarjev na svetu. Svetovni mladinski prvak Hudales iz Izole in udeleženec svetovnih iger Izlačan Zajc. V zelo izenačeni borbi je slavil potnik na svetovne igre borilnih športov, ki bodo jeseni v Rusiji. Letos sem prvič v člani, letos sem prstopil.
In tako da ja, zadnja bora je bila zona peta. Konc konc je nasprot mene bil aktualen svetovni mladinski prvak. Tako da sem vesel, ja, sem zmagal. Tekma je bila, mislim, na zelo visokem nivoju. Vsaj jaz sem dal vse od sebe, no. Ja, seveda, stilno so se pomerila že v preteklosti nekajkrat. Pa tako, enkrat en zmaga, drugič drug. In sigurno je bila odlična borba za pripravo zdaj naprej za sodni pokal. Prva tekma tega nivoja, na kateri bo sodelovala slovenska reprezentanca, bo ta vikend v italijanskem Riminiju. Na tekmi svetovnega pokala se bo boril še eden izmed zelo obetavnih slovenskih mladincev, Ptujčan Luka Vindiš, ki je postal državni prvak do 84 kg tako v mladinski kot članski konkurenci. Tekmovalci pridejo z večino sveta oziroma večino celin, so izkušeni tekmovalci, na kateri tudi profesionalci, trenirajo trikrat dnevno. Upam na čim boljše borbe, pa tudi kako zmago seveda. Na finalnem turnirju so se mirili tudi v glasbenih formah in low-kiku. V slednjem so bili pred Mariborčani najbolj uspešni borci iz Brežic, v glasbenih formah pa ekipa Zagorja. Nocoj bo v Kopru zadnje dejanje letošnje nogometne sezone. V finalu slovenskega pokalnega tekmovanja se bosta ob 20:45 pomerila Maribor in Celje. Ritem treningov se v Ljudskem vrtu nadaljuje tudi po prvenstvu. Vijoličasti so si pred sezono postavili jasne cilje. Igra se za lovorike, eno smo, oziroma dve, smo letos že osvojili, če računamo super pokal. Zdaj pa gremo še na tretjo, tako da jaz verjamem, da nam bo to uspelo. Po težki sezoni se moramo za to močno potruditi. Prepričan sem, da se bomo uspeli pripraviti dobro, zmotivirati. Kot sem rekel na začetku, je cilj izredno pomemben, tako da si močno želimo osvojiti še enega naslova. Mariborčani so bili že 7-krat zmagovalci slovenskega pokala. Na zadnji lani, ko so v finalu premagali prav Celjane, in tudi tokrat bodo v vlogi favoritov. Je dobro, sigurno, da nas čaka ena težka tekma. Celje je zelo dobra ekipa, mlada, poletna. Mi bomo poskušali nekako usiliti našo igro. Maribor je vajen zbirati lovorike in ima veliko več izkušenj z odločilnimi tekmami. A tudi Celjani imajo v Kopru svoje načrte. Finale, to je ena tekma, je zelo specifično. Angažiranost bo z obeh strani maksimalna. To bomo videli malo drugačne Celje, kot v prvenstvu. Preglejmo še, kaj se je danes dogajalo na tujem. 4 dni po napadu z nožem na francoskega vojaka v Parizu je francoska policija v bližini prestolnice prijela osumljenca. Šlo naj bi za privrženca skrajnega islama, ki se je v policijske registre vpisal o preverjanju njegove identitete zaradi molitve na ulici leta 2007. Haško sodišče za vojne zločine na območju nekdanje Jugoslavije je 6 visokih predstavnikov bosanskih Hrvatov obsodilo na visoke zaporne kazni zaradi grozodejstev med vojno v Bosni in Hercegovini. Zaradi umorov, posilstev, nezakonitih deportacij in etničnega čiščenja jih je obsodilo na zaporne kazni od 10 do 25 let. Po slabih 6 urah poleta so 3 astronauti Davi dosegli mednarodno vesoljsko postajo. Raketa Soyuz, na kateri so bili italijanski astronaut Luca Parmitano, ruski kozmonaut Fjodor Jurčičin in ameriška astronautka Karen Nybers, se je v današnjih zgodnjih jutranjih urah uspešno priključila na vesoljsko postajo. Astronauti bodo na postaji opravili številne poskuse, njihova vrnitev pa je predvidena novembra. Nemški nogometni velikan Bayern München se je po zmagi v Ligi prvakov in osvojitvi državnega prvenstva znašel na vrhu seznama najbolj vrednih nogometnih znamk. Bavarci so z prvega mesta izrinili angleške prvake, nogometaše Manchester Uniteda. Seznam, ki ga je pripravilo britansko podjetje Brand Finance, Bayern ceni na 860 milijonov dolarjev. Spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi padavinami, deloma plohami bo. Ponekod bo še pihal jugozahodni veter. Zjutraj bo od 7 do 12, čez dan od 12 do 18 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, več dežja bo na zahodu. Še bo vetrovno, v soboto bo spremenljivo do pretežno oblačno, ponekod bodo še manjše padavine. V pričakovanju toplejših dni vas lepo pozdravljamo iz informativnega uredništva televizije Maribor. Nasvidenje.